Cenjene gostje, cenjeni gostje. Začenja se dogodek MCHM Top Potencial leta 2022. Zasedite sedeže, udobno se namestite, izklopite zvok na mobilnih telefonih, mi pa bomo vklopili zabavo.
To je pa zdaj Istočnica. Dobar dan in lep pozdrav vsem skupaj. Kako ste, kaj? V redu? Ja, energija, vzdušje je odlično. Hvala lepa. Hvala lepa za ta spontan aplavz. Kakšno pa je vzdušje, kaj je zgoraj? Tamle gor imam še dva kolega, Rok in Peter. Ja, zdravo, vid. Vzdušje tukaj zgoraj je fenomenalno, ampak se čuti tudi malo nervoze. Aj, kaj je resno, aj strogo. Zelo strogo, zelo resno, ampak tudi sproščeno. Okay. Veš kaj, mislim, tako kot taka zelo zabavna čajanka, gremo tako reči. Strokovna žirija izgleda zelo strokovno in so pripravljeni, vsi imajo v roki blokce. In če smem biti za kanček invaziven, vas smem vprašati, kako ste? Fajn, fajn, super, tudi midva sva zelo fajn. In kakšna so pričakovanja za danes, če smem vas vprašati? Zelo visoka. Ne slišimo mikrofon, tako da moraš ponoviti. Torej, komisija se počuti fajn in pričakovanja so pa zelo visoka. Odlično. Tudi vi ne veste, kaj vas še čaka. Hvala lepa, Rok in Peter. Se vidimo čez nekaj trenutkov. Vas pa zdaj še uradno pozdravim, cenjene gledalke, cenjeni gledalci. Vsi, ki ste tukaj uživo, vseh vas 150 in vseh pol milijona, ki nas spremlja, tako mi sporočila žirija, ki nas spremlja preko spleta. Lepo pozdravljeni na dogodku MCM Top Potencial leta 2022. Danes bomo podrobneje spoznali pet liderk in liderjev, ki bojo pokazali, zakaj so top potencial leta, zakaj so v tem programu in zakaj so prišli v superfinale. Se pravi, dve liderki in trije lideri in pričakovanja so visoka, ampak obljubljamo, da bo stvar, kar se da z naše strani, tudi sproščena in da se bomo imeli fino. Ok, da jih boste najbolje spoznali, mogoče za začetek še povabim na oder gospod Ajšo Vodnik, generalno direktorico MCM Slovenija in podpredsednico MCM Europe. Dobar večer. Dobar večer vsi skupaj pozdravljeni v naši pisarni. Malce smo razširili zato, da je vseh 150 vas in seveda tudi tisti, ki so z nami po spletu, lahko tukaj. Večer, ko praznujemo in dobimo novo top potencial leta, je za nas večer, ko praznujemo življenje. Večer, ko praznujemo potencijale, mladost, ambicije, želje, sanje in vse to so potem ti mladi, ki so za nas pogosto tudi kritika, ki jo sprejemamo, ampak še bolj pogosto pa tudi nagrada. Kajti prav te mladi so tisti, ki v nas prebudijo to, da želimo biti kot poslovna skupno še boljši, narediti še več in zato verjamem, da je Young platforma tisto najboljše, kar MCM lahko daje. Ne samo Sloveniji, ampak tudi Evropi in svetu. Zakaj v to verjamem? Zato, ker prav vsak top potencial leta želi vplivati na to, da bo življenje, svet ali pa samo življenje tistega zraven vas lepši. In zato sem izjemno vesela, da bomo danes dobili 13. po vrsti in to 12. generacije. In tukaj v prvi vrsti jih sedi skoraj da vsi, skoraj vseh 12 top potencijalov leta in prav si vedo, da je 12. generacija najboljša do sedaj. To sem mogla reči, to je malo tradicije, ampak zares bo najboljša 13. kajti mi verjamemo v prihodnost, predvsem pa danes verjamemo v to, da bo en izjemen večer ljubezni ne samo do samega sebe, ne samo do vseh, ampak predvsem do življenja. Torej, naj uživa življenje, kdorkoli bo danes zmagal, je za nas tako ali tako zmagovalec, seveda pa povem zmagovalcu to, kar vam bodo potrdili te v prvi vrsti, da dobite še kup obveznosti, tako da, dragi moji, vprašanje, če želite biti top potencial. Uživajte večer, naj bo zabava, naj bo življenje. Hvala. Hvala lepa.
Super finalisti bodo morali čez različne naloge danes, ker potekalo bo tudi glasovanje. O tem malo več kasneje, ampak samo eden izmed njih bo tisti najbolj sposoben, najhitrejši, najbolj spontan, najbolj vodilen in najbolj inteligenten. Skratka, en zmagovalec bo. Ne? In do tega rezultata mi bosta pomagala moja dva kolega, tako da jo kar vabim na oder, Peter in Rok. Mi skupaj tvorimo Iglu teater. Ukvarjamo pa se z gledališko improvizacijo, se pravi improviziramo in zato mislim, da bomo zelo primerni danes, da postavimo naše finaliste pred določene naloge, kjer se bojo morali znajti. Morali bojo biti spontani in se znajti v določeni situaciji, ker dober lider to pač mora imeti, a ne? Nam je zelo žal. Zakaj nam je žal? Zato, ker bodo morali preživeti te izzive, ampak zagotavljamo neko varnost in pa udobje. Ne? Odlično, ampak ja. Za začetek bi jaz vaju malo izzval, zato da ne bomo samo govorili. Ja. Rad bi, da v bistvu malo pokažete, kaj sploh improvizacija je. Improvizacija je namreč to, da kreiramo nekaj, kar nastaja pred vašimi očmi. Nimamo vnaprej pripravljenega scenarija in se znajdemo glede na vašo pobudo. In zato boste tudi vi vključeni, cenjena publika, s svojimi predlogi. Namreč lahko, da vas bomo tekom dogodka vprašali za en naslov filma, ali pa za vašo najljubšo hrano, ali pa za vašo najljubšo številko, ali pa za vašo telefonsko, pol na koncu. Ampak to, da tja še pridemo, za začetek bi vaju izval, da poveste eno zgodbo. Zgodbo. Tako da vsak lahko reče samo eno besedo naenkrat. Ja. Nekdo iz tukaj pa bo dal naslov zgodbe, ki še ne obstaja, karkoli. Kakšno zgodbo želimo slišati, lahko je povezana z dogodkom, lahko je pa tudi nekaj nepovezanega. Se vem, zdaj sem vas izpostavil, ampak mi imamo čas, tako da vas lahko zremo vas še nekaj časa. En ste v pogumu in... Kraljestvo rumenega volka. Ok, super. Naj bo ta zgodba dolga maksimalno eno minuto, pa naj bo na koncu nauk, da se nekaj naučimo. Kraljestvo rumenega volka in akcija. Nekoč je živel fant, ki je hotel imeti volka. Šel je v gost in tam ga srečal. Bil je rumene barve, kar je presenetilo tega fanta. Zato ga je pobožal in ga vzel domov. Nauk te zgodbe je, če najdeš volka, ga vzemi domov. Ok, super, super. Hvala lepa. Hvala. Lahko, da bo recimo kakšna taka zgodba, lahko pa, da bomo tudi odigrali kakšen prizor, kot da bi se postavili v nek film, ki še ne obstaja. Recimo, če vprašam vas, gospod, kaj je vaš najljubši filmski žanr? Tako, kot recimo grozilka, komedija, tragedija, no, tragedija ni glih film, ampak... Forrest Gump. Kaj bi rekel, da je to za en žanr? Zgodba o uspehu. Ja. Neka ta underdog story, se po mojem temu reče. Ne? Tako. Okay. Zdaj bomo videli en minuten izsek iz tega filma, ampak ne bo Forrest Gump, bo sam ta žanr zgodbe o uspehu. Imamo pa en nov naslov. Mogoče tamle v drugi vrsti, gospod, kaj bi bil nek naslov? Filma, ki še ne obstaja. Karkoli. Ja, mene. Ja, ja. Forrest Pump. Aha. To je odličen predlog, okay. Ampak jaz bi rad nekaj, ki ni povezano s Forrest Gumpom. Skratka, karkoli drugega. Kot recimo slon ali pa prekletstvo rumenega volka ali pa... Fantek, ki preveč lula. Super. To smo hoteli. Fantek, ki preveč lula. In to mora Forrest biti Gump je žanr. O uspehu. Ja. Ja. Kako? To mora biti zgodba o uspehu. Ja, fanta, ki preveč. Mogoče je bilo to neuspešen del njegovega življenja. Okay. Okay. Dame in gospodje, premikamo se v malo mestece, kjer živi Denis. Denis preveč lula. Ne morem lula moči. Sine, pojdi ven iz te kopalnice, predolgo si že notri. Ampak oči, meni je tako fajn na tem stranišču. Odpri ta prekleta vrata. Ne, oči, jaz bom ostal tukaj in bom pač lulal. Ne, oči. Vse je polulano. Ja, školjka ni dovolj požirala. Moja ledvica in moj mehur predelujejo enormne količine vode. Ti nisi več moj sin. Ampak takrat se je vse spremenilo. V malemu fantu se je zgodilo nekaj, kar je vzbudilo samozavest.
Zamašam. Oči, živim. Svoje življenje bom posvetil predelovanju svojega urina v pitno vodo. Wow. To dela tudi Bill Gates. Okay. In to bom počel tudi jaz, Denis. Sedaj te imam zopet rad. Več in vse o Denisu, kmalu v vašem kinu. Hvala lepa, ja. Rok in Peter, izvolita, pridete nazaj. Za nas pa je na vrsti, da spoznamo komisijo. Prej smo jih že malce ogovorili, ampak oni bojo danes določili, kdo izmed teh super finalistov bo zmagovalec. Seveda je to samo tretjina glasov, ker tretjino glasov boste glasovali vi in pa nekaj še oni sami. Ampak malce več o tem kasneje. Zdaj pa mogoče bi... Jaz jih bom naštel, vi pa rahlo ploskajte, tako spoštljivo, ne? Torej, gremo. Matej Potokar, Ema in Svet MČM Young, predsednik komisije za izbor MČM Top Potencijala 2022. Monika Lapanja, CPOEF, Center poslovne odličnosti Ekonomske fakultete Univerze v Ljubljani. Nataša Luša, Delo. Matej Zavrl, Goodyear in Svet guvernerjev MČM Slovenija. Andrej Lasič, NLB. Nevenka Črešnar Pergar, NP Consulting. Tanja Subotič Levanič, pivovarna Laško Union. Janez Krabec, Riko in Gaj Stauber, Sando. Hvala lepa. Zdaj pa si predstavljam, da ste že malce neočakani, a ne? Ja? Da spoznamo mogoče prvega kandidata. Jaz ga bom kar povabil sem gor, da se mi pridruži in to je Aljaž Dobnikar. Aljaž, izvoli. Aljaž, za začetek si bomo pogledali en kratek filmček, potem pa te še mogoče kaj vprašam. Živjo, sem Aljaž Dobnikar, programer, vodja ekipe, tehnološki navdušenec, ustvarjalec, mož in oče, kitarist, tekač in še kaj bi se lahko našlo. Življenje nam prinese marsikatero izgubo, pa tudi zmago. Ključno je, da gojimo svoje talente in s časom postajamo boljši. V službi skrbim tako za tehnološko vodenje projektov, kot za vodenje ekipe programerjev. Spodbujam jih, da tudi sami uresničujejo svoje potenciale in da skupaj ustvarjamo vrhunske produkte. Včasih reševanje strokovnih izzivov ni edina naloga. Potreben je oseben in empatičen pristop. Baterija mi napolni preživljanje časa z družino, ter sprehajanje in uživanje v naravi. Kot tekač sem se naučil modrosti, ki mi pomaga uresničevati svoje potenciale. Pred ciljem se ne počiva. Med tem, ko počasi Rok in Peter prihajata na oder, mene zanima, Aljaž, zdaj, če bi jaz želel, kako bi ti mene prepričal, da bi postal programer, glede na to, da primankuje kadra, s kakšnimi besedami? Programeri so v bistvu odrasli ljudje, ki imajo v roki nek tak virtualni plastelin. Iz tega se da narediti, kar hočeš. Lahko se avtomatizira kuhanje kave, industrijske procese, lahko se editira video, s temi orodji se da narediti čuda in pol, tako da v bistvu si lahko neverjetno kreativen človek, lahko si pa popolnoma en preprost delavec, karkoli hočeš. Pa dober honorar najbrž. Honorari niso slabi. Jaz bi to nujno omenil. Super, hvala lepa. Ok, zdaj pa Roka pa Petra vabim na oder, da se mi pridružite, namreč ti boš del ene naloge. In sicer, skušali bomo preizkusiti tvojo iznajdljivost in sposobnost komunikacije. To nalogo boš namreč lahko upravil kar v sede, bi te pa prosil, da se obrneš proti njima. Za njo bomo določili eno situacijo, neko situacijo, ki se lahko zgodi v službi. To bi rabil od vas, draga publika, tako da lahko že razmišljate. In ko boš to situacijo gledal, boste one dva lahko kadarkoli tekom prizora s prstom pokazala nate in ti boš rekel besedo, ki paše v ta stavek. Skratka, probal boš najbolj ustrezno besedo najti v tistem trenutku. Peter, dajmo to sprobati. Rok, kupil sem ti.
Nov avto. Nov avto. Odlično, to je to, razumemo. Ok, odlično. Kakšna situacija je, recimo, v kateri ste se znašla Peter in Rok? Sestanek kakšen? Nesporazum na sestanku. Ok, one dva imate nek nesporazum na sestanku, ti pa boš skušal pomagati pri tem, da se ta zadeva reši. Ok, in akcija. Klemen. Povejte, šef. To ne dela. Poglejte, jaz sem samo skušal popraviti... Svojo kodo. Svojo kodo. In moja koda ni delala in sem jo skušal popraviti in potem še bolj ni delala. Klemen, kar mene zanima je, ta softver, ki naj bi omogočal... Krmiljenje jedrske elektrarne. Ki naj bi omogočal krmiljenje jedrske elektrarne ne dela. In kot razumeš, je to zelo pomembno, da dela. Jaz sem šel osebno do te jedrske elektrarne in sem vstopil v pisarno... Direktorja. Direktorja in mu skušal osebno pomagati. Lej, Klemen, mi tlele razvijamo zdaj ta softver, zato da bo pač jedrska elektrarna delala. Zdaj ta softver ne dela. A ti razumeš, da imamo midva zdaj tlele en... Majčken problem. En majčken problem. In kar rečem majčken, v resnici mislim... Izziv. Izziv. Ok, dovolj laži. Povem vam zares, zakaj sem zavlačeval svojim delom. Zavlačeval sem zato, ker nisem znal... Dovolj hitro poklicati na pomoč. Dovolj hitro poklicati na pomoč. Moja roka mi je zaspala. Klemen, v našem podjetju Software Engineering za jedrska podjetja se ponašamo s pomočjo. Ko tukaj nekdo zakliče... Pomagaj. Pomagaj. Nekdo pride in ti... Pristopi na pomoč. In ti pristopi na pomoč. Ampak zelo umirjeno, zato da ni nobene panike zraven. Oh, hvala, šef, ker ste tako prijazni do mene. Od nekdaj sem vas cenil in zato sem vam kupil... Mrzlo kavo. Mrzlo kavo. Klemen, to je moja najljubša vrsta kave. Mrzla. A je notri kaj? Sladkorja. Sladkorja. Veste, da je. O, Klemen, tako dobro me poznaš. A imaš slučajno v drugem žepu zame še en... Navaden svinčnik. Navaden svinčnik, da si pomešam to mrzlo, sladkano kavo. Če rečete, pomagaj. Pomagaj. In dajmo tukaj kaj en aplavz za ta prizor. Hvala lepa. Aljaš, ti prihajaš iz podjetja Plum Design. Kdaj je bila kakšna podobna situacija že? Manj se ukvarjamo s softverom za elektrarne, bolj se pa ukvarjamo s softverom, ki ga uporablja milijone in milijone uporabnikov, tako da večkrat se zgodi, da je treba hitro ukrepati in s skupnim delom reševati težave tudi na, oziroma reševati izzive tudi na terenu. Super, zdaj te čaka še vprašanje komisije, tako da jaz ti predlagam, da kar si žrebaš, kdo bo postavil vprašanje. Ja, gospa Monika Lapanja. Super, mislim, da bo mikrofon tam gor, ali že? Ja. Kaj pomeni zate hitro poiskati pomoč? Kaj pomeni zate pomagati? To, te dve besedi si uprej podal na usta kolegoma. Hvala lepa. Ja, hvala za vprašanje. Zdi se mi, da na kakšna osebnostna rast od človeka terja določeno mero poguma, hkrati pa določeno mero ponižnosti. Tako da se moraš zavedati, kdaj je tvoja naloga ustrajati, se pozanimati o stvari, se podučiti, prebiti neke izzive, zmagati, kdaj pa priznati, da mogoče nisi dorasel problemu, poiskati mogoče nekoga, od kogar se je treba učiti in tako pač na najboljši način in najhitreje rešiti težavo. Tako da v bistvu poiskati pomoč od nekoga, ki mu zaupaš, ki veš, da je tehnično podkovan, ki bi ti lahko pomagal. Odlično, hvala lepa za odgovor. Hvala, Aljaš. Mislim, da sva prišla do konca najinega izziva. Hvala vam. A je bilo težko?
Predvsem presenetljivo, ne pa tako težko. A imaš kakšno, kaj želiš s tvojim, ti si njihov predhodnik, kaj so pa oni? Svoji sošolci. Sošolci. Veliko mero kreativnosti pa ne se bat. Ok, super. Hvala lepa, Aljaž. Zdaj pa na oder vabim že naslednjo super finalistko, Diano Berte iz Instrumentation Technologies. Diana, izvolim. Pa si bova spet najprej pogledala uvodni video. Obožujem sladoled, pico, šport, naravo, misli, komunikacijo. Večkrat se sprašujem in tudi podvomim glede stvari, ki drugače so jemljene kot samoumevne, naravne, avtomatične v naši družbi. Uživam v strmi poti, ker mi skoraj vzame sapo, ampak takrat srce mi bije močnejše. Hvaležna sem, ker preprosto obstajam. Vsak trenutek skušam živeti na polno. Tako lepe, kot manj lepe. Kako bi namreč lahko nestrpno čakala, da mi čim prej mine ravno tista edina vrednota, ki je ne morem ne podaljšati, ne kupiti? Čas. Rasla sem v dveh drugačnih kulturah in iščem od mene čim bolj oddaljene kraje in poglede na svet. Radovednost me vodi v življenju in je ena izmed mojih največjih vrednot. Drugi dve sta trajnost in enakovrednost, ker globoko spoštujem življenje. Si strokovnjakinja za komunikacijo s Kitajsko, s kitajskim trgom. Jaz imam tukaj bolj ne toliko vprašanje, ampak na svet. Če bi mi želeli prodreti na kitajski trg z Rokom in Petrom, kaj nam svetuješ? Kaj drugače? To, super, zanimivo vprašanje. Mislim, da bi bilo treba biti iskreni, pač dobiti tako win-win solution, če želimo ostati uradni, tako formalni. To, kar po mojem pa pride prav do rešitve in do končnega zaupanja, je, da gremo skupaj na pijačo in na večerjo. To sigurno pomaga pri kateremkoli prodretju. Samo Kitajska ali na splošno? Mislim, da na splošno, ampak verjetno predvsem na kitajski. Ok, hvala lepa za ta nasvet. Super, zdaj pa te čaka tudi en izziv. In sicer bom spet prosil, tebe pa bomo povabili z nami na oder. Tako da lahko kar vzameš mikrofon in se postaviš na sredino med Roka in Petra. Situacija pa je sledeča. Mi smo na enem mednarodnem srečanju. Okay? Tukaj imamo enega strokovnjaka iz ene tuje države, ki je prišel na sestanek, ker hoče sodelovati z enim Slovencem. Ta Slovenc je strokovnjak tudi za eno področje oziroma to. Ti pa boš delovala kot prevajalka in kot pomagala boš pri komunikaciji. Namreč, ta človek iz tujine govori samo svoj jezik. Tako da, Peter govori vse jezike sveta. Ja. Mogoče, na primer, iz kje bi lahko prihajal Peter? Kaj je kakšen jezik, ki bi ga radi slišali danes tukaj? Kako? Minionland, ampak mogoče resnična država. Kako? Islandija, hvala, kaj bi še tam, Azerbajdžan, Kitajska, Francoska, iz kje bi prišel? Lahko izberemo Islandijo. Islandijo, super. Znaš islandsko? Znam se pretvarjati, tako da jo znam. Ok, super. Skratka, Peter v resnici ne bo govoril islandsko, ampak dajmo se delati, da ja. Tebi bi pa prosil, da vedno, ko on pove, nekako prevedeš Slovencu, kaj je on v bistvu povedal. Se pravi, ti interpretiraš njega. On bo pol postavil naslednje vprašanje, on ima tukaj noter slušalko, ki mu vse prevede. Rabimo samo tvoje prevode njegovega jezika. Šlo? Ok, če ne bom pa tudi jaz še kaj uskočil. Ok, torej, za kakšnega strokovnjaka pa gre? Mogoče se tam zadej, ves malo zapostavljamo. Zakaj je strokovnjak ta človek iz Islandije? Za zobozdravstvo, se pravi za področje zobozdravstva. Odlično. Prizor se bo začel čez 3, 2, 1 in en spontan mini aplavz. Hvala lepa. Ja. Torej, gospod Bjorn, zelo smo veseli, da ste tukaj in navdušeni smo, da bomo lahko sklepali posle s takim eminentnim zobozdravstvenim strokovnjakom. A for the case of the moment.
Recimo, kaj je zdaj povedal? Hvala. Pil bi kavico. Absolutno bomo... veste, nimamo zdaj... Par da peste kund. Ampak soljo, prosim. Soljo, kavico soljo. Aha, tukaj imate, izvolite. Izvolite kavo. Sol imamo pa, imamo sam morsko, piransko sol, ne, tako da lahko noter streste. Korte. A imate slučajno tudi pico? Ja, za vas seveda. Bomo pico, prosim, ne, veste, jaz sam zaderem, pa pride. Ampak, če se lahko posvetiva zobozdravstvu zdaj v tem trenutku, se pravi, mi imamo en problem z plombami. Nimamo jih dovolj. In kako nam lahko Islandci pomagate? Krtosti, kapen, kiti istada, dental. Črnilo v resnici lahko pomaga pri temu, da pač se zdravi. Črnilo? Ja, črnilo, ja. Kot črnilo v kuliju? Kot črnilo... Eskirta konte konda dan dental, eskirta vajtanesa. Pač črnilo pomaga, da se lahko zobe pobeli, pač. Aha, s črnilom se jih pobeli? Ja. Res, to so pa tudi slanci, to je pa čist drgač, ja, no? Ja, ja. A pa to izligne van isti. Pardon, se bom jaz njemu vprašal. Veste, kaj mi je drgač zanimiv? Ja. Da morate vi meni prevajati, kar on govori, njemu pa ni treba, kar jaz povedam. Tudi meni, ampak on sama slušalke, ne? Aha, ja, se, ja, pa jo ima res, ne, se jo vidim, ja. Kako dobite črnilo? A izlignja? O, kjerta fyrdament, eser de svenska flika, esterka pondi si korole. Aha, v resnici ne, z nobenih kalamarov, ampak iz feta sira. A kaj je ta? Feta sir. Ta bil, kozi sir, dobite črnilo ven. A feta kurta me, a feta kurta mu. Ha? Dobro, to sem razumel, tega ne rabite prevajati, ja. A dejte nihat. Mislim, Islanci ste pa res napredni, no. Zarda gele links, zarda gele rechtes. Aha, pravzaprav smo tako pametni in inovativni, zato ker jemo veliko te linške torte. Kakšne torte? Linška, vete. Linške? Ja, tista sadežmi. Super, dajmo tukaj le en aplavz. Čestitke, Dijana, odlično. Hvala, Rok in Peter. Super. Takole, Dijana, še vprašanje strani publike. Čestitke, tudi ti si se odlično odrezala v svoji vlogi. Ok, torej bi prosila za vprašanje gospo Natašo Lušo. Čist na koncu, mikrofon potujem in smo. Pozdravljena, Dijana. Če bi si izbrala eno vrednoto za sebe osebno in za svoje delo, katera bi to bila? Hvala za vprašanje. V bistvu, kot sem se predstavila na finalu, imam tri vrednote, ki me vodijo v življenju. Če bi se pa morala odločiti za eno izmed teh, ki so radovednost, trajnost in enakovrednost, bi se odločila za verjetno radovednost. To zato, ker me od kadar se spomnim vodi v življenju in mi pomaga, da ničesar ne vzamem za take for granted, ničesar nimam za tako avtomatičnega ali pa samoumevnega. Veliko mi je všeč se spraševati, ja, kot sem povedala, glede stvari, ki drugače so primljene tako, kot pač, da obstajajo in da so take. V resnici verjetno radovednost mi pomaga pri tem, da se vprašam, če ok, ali se strinjam s tem, ali bi tudi jaz šla v to, ali pa po svoje razmišljam. Najlepša hvala, Dijana. Hvala. Čestitke, to je to, najin čas je potekel. Hvala za zaupanje in se vidimo kmalo. Zdaj pa že vabim naslednjega superfinalista, Matej Durakovič iz IBM. Dokar,
Matej, predlagam, da se tudi midva najprej pogledava predstavitveni video. Ste kdaj pomislili, da bi živeli v svetu tišine? Izražati se in biti slišan je v življenju ključnega pomena in pravica vsakega posameznika. Ne glede na to, s čim nam življenje postreže, je vsak izziv tudi nova priložnost. Sam se izzivov lotim z veliko mero optimizma in se z veseljem učim novih stvari. Verjamem, da nam vsako novo znanje odpre nove perspektive ter čisto nov pogled na svet. Moje poslanstvo je, da prepoznam najboljše vodje v IT industriji za področje Evrope ter Bližnjega vzhoda ter jim pomagam najti mesto v podjetju. Na tej poti mi pomaga odlična in talentirana ekipa sodelavcev tako iz Slovenije kot iz tujine, ki sem je pomagal zgraditi v zadnjih nekaj letih. Sem IBM ambasador raznolikosti ter vključenosti, saj verjamem, da so ljudje najboljši, ko so to, kar so. Uspešne organizacije prav z raznolikostjo zaposlenih pridejo do najboljših rezultatov. Rad sem obkrožen z ljudmi, ki mi pomagajo biti vsak dan boljša verzija sebe in ki mi napolnijo s pozitivno energijo. Živim po načelu, you are never too important to be nice to people. Matej, kako preverjaš, ko nekoga, če bi zaposlil nekoga na vodilni položaj, kako preveriš, da bo to vključujoč človek? Kakšno je vprašanje? Kako prideš do tega? Hvala za to vprašanje. Jaz bi rekel, da je v prvi vrsti tista avtentičnost in edinstvenost to, kar ljudi dela res posebne. In isto je pri liderjih. Tudi lideri, najboljši lideri, najbolje plačani menedžeri, in v IBM-u in v svetu so na koncu koncu samo ljudje, tako da iščem tisto pristnost, seveda, apsolutno moram imeti tudi določene kompetence za vodenje, ampak to je tisto, kar se mi zdi, da je najbolj pomembno in tisto, kar naredi res tisto piko na in pečat. Super, upam, da ti bo to uspelo tudi v naslednji nalogi. Jaz tudi. Za tvoj pripomoček boš imel tole hupo. Ok. Lahko greš na odru, v bistvu, ja, lahko je na odru, tako, ne? Ja, tukaj, kar izvoli, sem gor. Okay. Zdaj pa bosta, Rok in Peter sta se prijavila na razpis za eno službo. Aha. Ti boš pa vodil ta intervju. Ampak, okay. Ona dva boste igrala več različnih likov, ki se prijavljajo na ta razpis. Ne? Dobro. In vedno, ko bo nekdo naredil nekaj, kar ne paše, kar ni primerno za intervju, ti stisneš hupo in on bo enostavno se razblinil. Jaz si predstavljam, da si tako hupo včasih tudi želiš imeti v življenju. Si, si. In tukaj deluje. Probajmo, Rok nekaj reče. Dober dan, jaz pravim ful dna. Super. In je že Peter nek druga oseba. In ko se Rok vrne, bo on tudi neka druga oseba. Če bo potrebno, bom še jaz vskočil. Okay, tako da, v glavnem, vodiš intervju. Mene pa zanima, za kakšen poklic, za kakšno mesto. Za osebnega asistenta. Ok, super. Skratka, iščeš osebnega asistenta in Peter in Rok bosta prišla kot velik kandidatov. Jaz mislim, da bo na začetku veliko napačnih kandidatov, da se malo igramo s to hupo. Če te bo pa kaj neizmerno všeč, pa lahko tudi pozvoniš. Ampak, a je zdaj imaš dve roke. Bom jaz pozvonil, lahko okay. Me pogledaš, pa bom jaz tako naredil. Dele. To je bilo pa dober. Okay? A tole dela? Dela? Dela. Ja, okay. Super. Smo pripravljeni, se pravi, iskanje osebnega asistenta. Matej, odar je tvoj. 3, 2, 1 in akcija. Dober dan. Dober dan, pozdravljeni. Živ. Živjo. Živjo. Jaz sem pa slišal, da vi rabite osebnega... Dobar dan, jaz sem vaš lahko osebni asistent. A res? In ko rečem osebni, mislim tudi... Okay. Dobar dan. Dobar dan. Jaz sem za osebnega asistenta prišel. Ja, prav ste prišel, ja. Ok, odlično. Prej kar koli začnem, a ste ja. Že kdaj probali Herbalife izdelke? Okay, no? Super. Če ni čisto očitno, lahko tudi poveš, zakaj si zahupal včasih, ampak kar gremo naprej. Ok. Dobar dan. Kolik denarja plača ta služba? Mislim, prvo vprašanje, ne, pa že to. Dobar dan, moje ime je Rok in jaz bi rad imel priložnost postati vaš osebni asistent. Absolutno, absolutno imate priložnost, Rok. Lejte, jaz lahko povem par stvari o sebi. No, prosim, ja. Se pravi, jaz sem se zelo dolg časa usposabljal na različnih tečajih za prodajalca Herbalife. Mislim, spet Herbalife. Dobar dan, jaz sem prišel na ta intervju.
Žujo, zdravo, Matej, ne vem, če se me spomnite. Se me spomnite, ne? Seveda, Miran, ne? Ja, Miran, ja, točno ja, to. Zdaj sva se pogovarjala na pač tisti prireditvi. Pa ja. Rekla ste, da rabite... Se spomne Mirana odprej, tako da ni. Ne bo šlo. Dobar dan, jaz bi kar predstavil svoje delovne pogoje. Aha, ok. Ok, zdaj pa navaju, da probata pridati čez prvo dobi. Vprašanje. Okay. Ja, ja. A ja, ok. Dajte vi povedati, kaj iščete. Ja, prijavili ste se na delovno mesto osebnega asistenta, ne? Ja. Tako da kaj vi razumete potem? Jaz razumem, da vi potrebujete človeka, ki bo zapisoval vaše vsakodnevna opravila, koledar, okay. Mogoče pa potrebi prinesu kakšno kavico, vodu, vaše. Jaz bi se mogoče izognil kakšnim osebnim zadevam, ampak če bo potreba, lahko tudi vodim kakšne osebne zadeve. Recimo grem po šopek, po učistilenco, kakšne tako. To je kar level up, to super. Je v redu? Ja, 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 mi je kar všeč. Odlično, rad bi povedal, da obvladam Excel, obvladam Word, obvladam C++, Pythona, Monty Pythona, ne, hecam se, včasih se rad tudi malo pohecam. No. Tako da ja, vam je to sprejemljivo? Ja, mi je. Kakšno so pa vaše pričakovanja v delovnem mestu? Kaj ste se prijavili sploh na to delovno mesto? Gospod, lejte, jaz vas poznam, vi ste za IBM v Sloveniji, tist, kar je Werner za pevce v Sloveniji. In... še zadnje. Dober dan, naj vam predstavim svoje kvalifikacije. Potrebujete osebnega voznika, imam svoj avto, potrebujete osebnega... Ok, še rokenga. Jaz sem pa prostovoljen gasilc, iščem pa neprostovoljno plačano delo. Jo, ste napačno ste okay, postožili. Ok, super, dajmo en aplavz. Rok in Peter, ja, kar izvoljte dan. Žal mi je, žal mi je. Ja, zvončka nismo potrebovali. Ne, nismo potrebovali. Kaj pa bi morali reči, da bi jih spustil do drugega vprašanja, recimo? Pa se meni se zdi, da bi vsi tlele uporabljali to trubento skosno, tako da mislim, da je očitno. Ja, se je bilo kar očitno. Izvoli vprašanje iz strani strokovne komisije. Aha, gospod Matej Potokar. Lepo ime. Če bi v Mateja bilo pa še lepša, ne? Tako. Matej, eno vprašanje prihajaš iz IBM-a, iz IT sveta. Ki je dinamično že samo po sebi. Kdo je zate poslovni lider iz IT industrije, ki ga vidiš tudi kot lidera prihodnosti? In zakaj, seveda? In zakaj, prosim? Hvala lepa za vprašanje. To vprašanje je v bistvu zelo lahko za me. Zaradi tega, ker je moja liderka, ni lidera, je liderka v tem primeru, tudi moja prijateljica in mentorica vseh teh mojih skoraj 13 let v IBM-u, to je Nevenka Oštarjaš. Zaradi katere danes sigurno ne bi bil tukaj, verjetno tudi ne v IBM-u tog časa, tako da ona je tisti pravi lider s pravo pomeni besede, ki ne obsoja, vodi zgledom, pusti narediti napake, da se iz njih nekaj naučimo, tako da ona je moj vzor, definitivno. Tako da hvala. Super. Najlepše hvala. Hvala. Ja, pogledali smo tri kandidate. Kako se zaenkrat počutite? V redu? Je v redu, gre dober ta razgovor. Ok. Potem pa gremo kar naprej. Naslednja je Tjaša Tomšič iz P divizije. A sem prav rekel? Kar popravi me. Izvoli mikrofon. Sem pravilno izgovoril? PDI vizija. Ok, super. Predlagam, da si pogledava video. Živjo, Tjaša tukaj. Dobrodošli v moj svet. Srečate me lahko v različnih vlogah. V domači pisarni, pri strankah ali pa v neoprenu, kjer nove nadobudne potapljače uvajamo v podvodni svet. Ne glede na to, v kateri vlogi se bomo srečali,
pa boste vedno naleteli na odgovornost, radovednost in pa pripravljenost na nove izzive. Rada vodim z namenom in postavljam cilje z vrednostjo. Neuspehi pa mi pomenijo le ovinek na poti do cilja. Status quo razumem samo kot trenutno stanje, ki ga je pač vedno možno spremeniti. Pa še vprašanje za vas. Veste, zakaj obstajajo pravljice? Zato, da nam pokažejo, da je lahko tudi drugače. Čau! Super. Tjaša, ena stvar, ob katero se moramo obregniti, to potapljanje. Ne? Mene zanima, kje pri potapljanju je treba improvizirati? Kje najdeš te elemente? V bistvu skor skos. Pri en gremo v vodo, sicer naredimo plana, ne? Ampak ko pa priješ v vodo, lahko je tok, lahko se ne vidi, lahko ima nekdo problem z opremo, tako da tam je dejansko tako, s parimi kretnami je treba pač vse se zmeniti in zimprovizirati najboljš, kar se da. Ne? Ti tudi v življenju predvsej improviziraš v službi, ker se moraš privajati na spremembe, uvajati druge na spremembe, imam prav? Ja, v bistvu je enako, ne? Naredi se plan za to, da se lažje spi, potem pa pač prilagajamo glede na trenutno situacijo. Tudi tukaj te bomo postavili v situacijo, kjer se boste z Rokom in Petrom skupaj morali prilagajati na spremembe. Bom razložil, okay, za kakšno situacijo bi šlo, vabim, da se ima pridružiš na odru. Zdaj pa bomo Tjašo postavili v nek problem, ki se lahko zgodi v delovnem okolju. Malo razmišljajte, za kakšen problem gre, kdaj ste imeli kakšen problem, kakšno situacijo. Vi boste v bistvu igrali prizor, kjer boste skušali kot trije sodelavci rešiti problem, ki ga bo določila publika. Jaz pa bom tukaj ob strani lahko rekel spremen. Ne? In to pomeni, da morate spremeniti svojo zadnjo repliko. Se pravi, kadarkoli, recimo, da bo Rok rekel... Jaz rabim novo miško. Spremen. Jaz rabim nov računalnik. Spremen. Jaz ne delam tukaj. Recimo, ne? Lahko, da iščem neko zelo specifično stvar, lahko pa želim, da popolnoma spremeniš svojo repliko. To je to. Peter in Rok sta izkušena v tem, tako da mislim, da se boš tudi ti z njima znašla. Si v varnem okolju, a si pripravljena? Sem. Ja. Kakšen problem se lahko zgodi v delovnem okolju? Ne dela internet, pa WC ne dela, zmanjka kave. Dajmo kar tu malo združiti. Ne? Internet ne dela, pa še kave je zmanjkalo. Okay. Okay. Internet ne dela, pa kave je zmanjkalo. Ja. Pa Tjaša je v bistvu vajna šefica v tem prizoru. Okay. Da veste. Okay. Okay. In prizor se bo začel čez 3, 2, 1 in akcija. Gospa Tomšič, lejte, jaz sem prišel to, ker sem hiter lahko. Pač internet ne dela, probo sem resetirati Wi-Fi, ne dela, ne vem. Ok, a ponudnika ste poklicali? Ja. In? Spremen. Ne, nismo ga poklicali, v bistvu zelo preprost odgovor. Gremo. Boste probali? Ja, okay. Hvala. Če bi bil vsaj ta problem, ampak je še... Imamo še. Joj, je pa zelo zanimiv, kave nam je zmanjkalo. Ok. Ampak, to ste gre lahko v trgovino kupati. Spremen. Ampak, jaz imam veliko kave doma, ki jo lahko prinesem. Spremen. Jaz sem zelo žejen. Pri žeji kava ne pomaga, ne? Ja. Zato bi predlagal, da opustimo kavo in da upeljemo ritual čaja. Se strinjam, ja. Spremen. Jaz? Tjaša, spremen. Aha, dajmo raj imeti na mest črne kave, tisto zeleno, ali kaj že? Mačo. Ja, to. To je pa nek prašek, ne? Ne vem, jaz? Tisto ne vem. Spremen. Kako je dober? Kdo? Tjaša. Aha, ja, pila sem jo zadnjič pri kolegici. Sicer ne vem, kako jo je naredila, ampak... Ja. A bi se pozanimali? Ja. Jaz se vedno pozanimam o stvarih, 100%. Spremen. Jaz se na pol pozanimam o stvarih, 50%, tako da bom jutr. Ne, rečte sodelavki. Spremen. Dejte se jutr. Ja. Gospod Jaša, jaz sem probal poklicati ponudnika internetnih storitev, ampak ga nisem mogel dobiti, zato ker imamo telefon vezan na internet in tudi to ne dela. Aha, vam da moj telefon? Mobitel? A bi res bil toliko prijazno? Ja, dejte, tamle v zadnji vrsti nekje je. Spremen. Dejte, nate, telefon. Spremen. Ok, pejte tamle do tajnice. Spremen. Nam... Gospod Jaša, hiter mi, dejte, pomagite me, no, jaz moram poklicati ponudnika. Ja, kje pa gori? Internet ne dela, že pol ure ni bil noben na Facebooku.
Mi moramo iti pogledat, jaz sem pogledal samo polovico storija od moje prve. Jaz sem pogledal samo dva Twitterja od nekoga, pa ni. Spremen. Jaz rabim gledat lušne mucke na YouTubeu. In če jih ne vidim, jaz sem živčen, Tjaša. Nehal sem vas svikat, Tjaša, ali pa vas svikam? Daj eno dih, ja. A smem sam povedati, jaz se ne bi nikoli tako drl na vas. Lepo to vedeti. Spremen. Ja, res ne. Kaj pa prejšnji teden? Bil sem pod vplivom. Spremen. Ločil sem se. Zakaj pa niste povedal? Ej! Nate, prinesel sem vam mačo. O, super. O, sem slišal mačko. Jaz se spomnim včasih, ko sem gledal lušne mačko. Mačke. Mačko. Še kar ne moram videti lovenega mačka. Spremen. Še kar ne moram čutiti bredenja. Lejte, pejte domov, vzemte si danes fraj dan, jutri bo pa internet že delo, prav? Hvala lepa. Spremen. Jaz ne grem nikamor. Kler ne zrihtamo interneta. In dajmo en aplavz za Tjašo, čestitke. Tjaša, hvala za zaupanje. Ena stvar, ki jo moram mimo grede omeniti, je to, da prvo pravilo improvizacije je, da rečeš ja. Ja in. Da rečeš ja soigralcu. In vsi kandidati do zdaj so to sami od sebe naredili. In tako da čestitke vsem, ki ste bili do zdaj na odru, vključno s Tjašo, res odlična kvaliteta. Tjaša, izvoliš vprašanje. Gospod Janez Krabec. Glede na to, Tjaša, da ste pravnica, ponosna pravnica, ste to spravnica, ne? Ne. Nismo rekli. A ne? Ukvarjam se z upravljanjem sprememb. Pa, pa ne bom s tem začel. Super. Imel sem upravljanje evica, veste, ampak zdaj se ne bo dobro. Ampak, mislim, okay. Da ne bi bila pravi. Spremen. Pokita je treba. Je itak potrebno, če improviziraš, tako reči ja, a ne da, tako da, to sem se že nekaj novega naučil. Dobro, ampak potem pa bom pa tako vprašal, kaj pa vi boste zagotovo v žiriji čez 5 let, kaj boste pa vi na približno tak način, če boste na mojem mestu vprašali svojo žrtev? Dobro vprašanje. Ja. Hvala. Mene zanima pri ljudeh predvsem to, kaj jim zbuja tisto iskrico. Kje najdejo nove ideje, kje najdejo neke tiste iskrce. Jaz jim rečem iskrce, pač, ko pridejo od nekje, ki niso planirane in jih ali porine naprej, jim daje aha moment, ali jim povzroči neko frustracijo, zaradi katere se pol premaknejo naprej. Pač, kaj je tista iskrca, kje jih najdejo? Redno, hvala. Super, Tjaša, najlepša, hvala. Čestitke za odličen nastop. Zdaj pa na oder vabim še zadnjega, 5. kandidata. Ve, kdo je, ker je zadnji, Marko Mavčec iz Escape Box. Marko, izvoli. Spet si bova najprej pogledala video. Nobeno presenečenje ni, če vam povem, da sem se kot otrok zelo rad igral. Kar me razlikuje od drugih, pa je verjetno to, da igra že vse skozi moje osrednje orodje tudi v poslovnem svetu. Tisto občutek, ko je pred tabo le gumb start, je zame nekaj najlepšega na svetu. Od gradnje peščenih gradov v otroštvu, danes za domača in tuja podjetja ustvarjam igrificirane rešitve. Pri tem mi pomaga čudovita in danes že precej številčna ekipa. Z najboljšim prijateljem Blažem sva Escapebox ustanovila z jasno vizijo. Odmakniti se od klasičnih poslovnih ciljev. Želela so ustvariti okolje, ki sloni na visoki stopni integritete in stremi k sodelovanju različnih kreativnih posameznikov. Posledica so odlični odnosi z naročniki in dobri poslovni rezultati. Tako kot pri igrah, me tudi v življenju vodi miselnost, da predaja ne obstaja. To mentaliteto poskušam predajati kot mentor mlajšim podjetnikom v različnih programih, sodelavcem in ne nazadnje svojih hčerki Zarje. Odlično.
Marko, jaz sem bil zadnjič recimo na upravni enoti, pa sem rabu pasoš. Pa me zanima, to ni taka odlična izkušnja, a ne? Kako bi to dali se igrificirati? Po moje se zelo veliko ljudi to sprašuje, kaj tam. En velik korak bi bil že, če bi ti točno vedel, kdaj priješ na vrsta. Če bi imel številčenje, če bi imel minutke, ki bi se odštevale. Tako da to bi bil en velik korak. A bi bil? Ja, jaz sem prepričan. Pa mogoče, da dobim kakšno mini nagrado vmes. Vmes ali kaj zaključiš? Pa tako že vmes, da lažje počakam. Nagrade so cool, ja. Super. Točno to bomo delali skupaj, zdaj z Rokom in Petrom, namreč iskali bomo načine igrifikacije. One dva bosta tudi pomagala in tukaj pa se bom jaz spremenil v enega šefa, vi pa boste z mano brainstormali, ok? Tako da kar, izvoli. Skratka, poiskati moramo način igrifikacije, čim več različnih načinov igrifikacije nekega produkta. A vsi vemo, kaj to pomeni zdaj, ko uporabljam besedo igrifikacija. Če kdo ne, ne, malo odkima, pa bomo na hitro probali razložiti. Super. Kaj je igrifikacija? Uporaba igralnih mehanik, se pravi mehanik, ki so v kjerih koli igrah, ki uporabimo v neigralnih kontekstih. No, vidite. Super, hvala, hvala. Torej, skratka, probali boste igralno okolje vzpostaviti znotraj nekega produkta. Ja. Kakšen produkt? Kot recimo okna, ali pa avto, ali pa razkužilo za roke. Kako? Viski? Čibi? Ok, hvala, hvala. Ekonom lons. Meni je taka viski, jaz imam ful idej za viski, tako da gremo z ekonom loncom, ker se mi zdi težja. Ja, se pravi, mi dva dajeva predloge za, kako bi naredili igrco, ja. Za ekonom lonc. Ja. Oziroma vsi trije dajemo. Kako s pomočjo igre mene prepričati v ekonom lonc? Ja. V nakup ali samo v ekonom lonc? V nakup. Pa dajmo najprej začeti z naslovi igr. Naslov igre? Kaj bi bil en naslov ene igre? Za ekonom lonc? Ja. Hitro skuhi. Ok. Pisk in vrisk. Ok. Skoči in zmagaj. Skoči in zmagaj. Nobena juha se ne poje toliko vroča, kot se skuha. Super, daj mi malo več povej o tem. To kuha, video igra je, kjer imaš ekonom lonc in noter kuhaš juho in pol, ko jo skuhaš, ješ, glede na to, koliko je vroča. Hvala, dosti je, Peter. Rom, pom, pom. Ok. Imaš 50 sestavin, ki jih vržeš skupaj, če te pravi vržeš skupaj, dobiš nagrado. Oh, super. Ok, naprej. Imaš pokrove od ekonom loncev in ustvaraš melodijo z njimi, kot ritem. A smo zdaj to na spletni strani, v resničnem življenju? To smo definitivno v resničnem življenju. Aha, kje pa bi to bilo v eni trgovini? V eni garaži. Ok, hvala, naprej. Ok, naslov igre je... Me zanima več. Ja, ok, se pravi, imaš ekonom lonc in skuhaš župo noter in čakaš... Ok, spet, a smo na spletni strani v trgovini? Ne, to je spletna stran je in fora je v temu, da ti moraš dati pokrovko stran, preden eksplodira lonc in ti umaže kuhno. Ok, naprej. Imamo sam štoparco, ki se odšteva, ampak so sekunde hitrejše, zato ker se hitrejš kuha v ekonom loncu. Super, in to bi bilo na spletni strani? Sam gledaš. In sam gledaš, ok. Imaš en ogromen ekonom lonc. Ok, super. Dajmo še kakšen produkt. Mogoče od tamle. Goba. Goba. Menjamo temo. Kako prodati gobo s pomočjo igrifikacije? Ime. Goba soba. Ja? Imaš eno sobo, ki je napolnjena z gobami. Ok, hvala. Naprej. Jurček. Ja? To je to. To je to. Ok, naprej. 37 dejstev o gobah. Kviz. Ja? To je to. Reši kviz. Kviz. Kviz je treba rešiti. Greš, ne počaki, čaki. Greš z zavezanimi očmi v gost. In moraš... To se mi zdi zelo nevaren. Šampioni. Ja. Šampioni. Pazi to, ok. Igra se igra tako, kot med dvema ognjema, samo da se folk obmetava z gobami in vsi so zmagovalci. Ne mečemo hrane stran. Ljudje se zberejo pred gozdom, nimajo zavezanih oči. In kdo prej več pobere, zmaga. Super, se pravi, igrifikacija v gobo. Ja, postavaš se v logo gobavca. Ok, naprej. A je to strupen? Gre za kviz, kjer ješ gobo in probaš ugotoviti? A to je na spletni strani? Ne, v resničnem živo. Kviz, dejansko. Okay. V eni garaži, ne? Ja. Na podoben način, samo da v bistvu ti ne vidiš gobe, ampak je ena ruska ruleta. Jemliš gobe ven in kar je. Se pravi, na vsak način to zastrupljanje je del prodaje. Popestri. Okay. Katera škatla je prava škatla?
Imaš veliko škatel in imaš veliko fungijev posod po škatlah in imaš špricar z vodo in potem... Ti se to zmišljuješ sproti zdaj, a ne? Jaz sem to včeraj zmišljal pred spanjem. Okay, spužva ali gužva? Gledaš... Že ta riba dovolj všeč. Naprej. Kam Mario, kjer skačeš, digitalen svet, skačeš po gobah in zbiraš točke. A, super, naprej. Gobe, okay, gobice. Ok, dajmo tukaj zaključati. Hvala lepa in en aplavz. Odlično. Ja, Marko, imel si kar konkretne in dobre predloge. Sem se tukaj. Za razliko od Petra, ampak ja. Imajo potencial. Imajo potencial. No, mogoče pa, lejte, pol se lahko izmenimo. Ne? Ja, zavezane več mi boste. Ok, super. Izvori, Marko, še zadnje vprašanje. Gospod Andrej Lasič. Ja, imel bi vprašanje, vidim, ti imaš službo, v kateri uživaš, tako da prvo vprašanje bi te vprašal, a ti je služba zabava ali delo, se pravi, da dobiš neko plačilo, za to hodaš službo, ker vem, kaj boš odgovoril, sem se predpostavljam, bi te pa vprašal, kaj bi svetoval vsem, ki hodimo v službo. Ok, večino časa so projekti, ki jih delamo, precej zabavni. Normalno se kdaj najde kakšen ponedeljkov dopoldan, ki internet ne dela, ki niso najboljše trenutke, ampak se zgodijo, ampak načeloma se zabavam in mi je všeč. Kaj bi svetoval to, da, jaz si predstavljam, da v vsaki službi so neke svetle točke, neki dobri trenutki in treba jih je začutati in v njih uživati, tudi če jih je manj. Drugač pa menjati službo. Super, odličen odgovor. Hvala, Marko. Hvala. To je to. Čestitke. Torej, najlepša hvala vsem petim super finalistom. Jaz mislim, da so se res odrezali odlično nad našimi pričakovanji, tako da super, no, super. Če bi radi se impro delali še kdaj, nas kar pokličite, pa se dobimo. Zdaj pa je čas, da si pogledamo še eno špico, en slajd vseh. Tako, zdaj smo spoznali vseh pet super finalistov, malce smo osvežili vas spomin, kaj ti na vrsti bo zelo kmalu glasovanje. Preden pa gremo na glasovanje, pa je potrebno, da v bistvu še razložimo, kako bo to točkovanje sploh potekalo. Že prej sem malce omenjal, a ne, zdaj smo spoznali že strokovno komisijo, potem ste tukaj vi in pa še ena tretjina ocene, ki so jo... kandidati podali že pred prireditvijo, se pravi, znotraj celotne generacije so glasovali vsi in tako bomo dobili eno tretjino celotne ocene. Druga tretjina celotne ocene ste vi, kmalu se bojo izpisala navodila, če se še niso, kako glasovati, lahko uporabljate svoj telefon, to velja tudi za vas, ki nas, za vseh pol milijona, ki nas spremljate preko spleta, se pravi, lahko ravno tako glasujete in pa še ena tretjina ocene, ki pa prihaja strani strokovne komisije, ki bo vsakega kandidata ocenili z oceno 1-5. To je to. Zdaj pa mislim, da se lahko malce omaknem, da boste videli rezultate. Se pravi, glasujete tako, da na številko 0-400-359 pošljete besedo top 1 za Aljaža Dobnikara iz Plum Design, top 2 za Diano Berte in iz Instrumentation Technologies, top 3 za Mateja Durakoviča iz IBM Slovenija, top 4 za Tjašo Tomšič iz P divizije in top 5 za Marka Malčica iz Escape Boxa. To je to. Jaz sem prepričan, da ste eni že glasovali, ker stvar ni tako zahtevna. Lahko uporabljate veliko, malo, skratka, ni važno, da je vse z veliko tiskano. Lahko je tudi z malo ali pa mešano. In med tem, ko poteka to glasovanje, eni lahko obdržite telefone v rokah. To je taka biznis kulturna prireditev, kjer imamo telefone lahko v rokah in sploh ni nevljudno. Namreč, glasujemo s pomočjo telefonov. Če ste že glasovali, super. Če še niste, dajte čim prej. Zdaj pa
bi jaz povabil na oder Roka in Petra, medtem ko še glasujete, medtem ko se glasovi zbirajo, preštevajo, premlevajo, bi pa jaz vaju izval v nekaj, kar mogoče nista čisto pričakvala. No, dej. In sicer obdržite svoje telefone, na, tukaj na skrinju se bo izpisala navodila. Namreč, rad bi, da se stavta en komad. Okay. Okay, namreč imamo tukaj tudi glasbenika, Rok Zalo, kar je z nami, en aplavz za njega, če lahko s telefonom. Rok, tebi bi prosil, da daš eno glasbo, pa dajmo iti v en tak rap žanr mogoče. Okay. Ja. Ljudje bojo lahko pošiljali besede, ki jih morate vidva uporabiti v pesmi. Tukaj imate že navodila in vi boste vsi soavtori te poezije oziroma tega komada, skenirate QR kodo, tako da daste kamero, ne, pa kliknete na povezavo, ali pa greste na slido.com in napišete hashtag top22 in boste ravno tako prišli na stran. Kaj pa so navodila? Pišite besede, ki želite, da jih uporabite v pesmi. Najbrž ne boste mogli uporabiti vseh, ampak besede, katere želite v naslednjem rap komadu. Poleg tega pa lahko tudi v bistvu glasujete za posamezne besede. No, vidimo, da je že smo šli sem, ne? Ampak lahko tudi glasujete tako za eno besedo, da se bo kakšna ohranila na vrhu. Okay? Ja. Vidva pa, nič, kot vidite, te besede letijo, tako da probita jih uporabiti. Mi da mora, okay, repava, te besede uporabiva, samo rimat, ali lahko malo prostega verza? Ja, lahko je rima, lahko je malo prostega verza, jaz bi rad slišal kakšno rimo. Okay, ja. Okay? Ja. Zdaj pa, če ste pripravljeni, dejmo ima en aplavz za začetek, pa da vidimo, če rata. Tukaj sva mi dva debela modela, en je k muha, drug pa k čebela. Je pa ful riski, zdaj bi pa najraje spil en viski. Jo, tudi men bi sedel neki bit, mogoče bi bilo fajn it ven se dež zalit. Upam, da bo neki vame prletel in me tako, kot čarobna goba v glavo zadel. Zdaj bi pojedel en kebab, da bo fino, potem pa še eno malo vino. Tukaj imam jaz tak sistem, da branje teh besed ni nikakršen problem. Aha, zdaj jaz sem ugotovil, da sem ritka, hey. To je tista huda ritka in da ve, kaj bi bilo gor lajs, če lahko prodajal bi Herbalife. Če si kralj ali pa kraljica, če si kraljica ali kralj, postan top potencial. Če si kraljica ali pa če si kralj, postan mi zdaj top potencial. Če si kraljica ali pa kralj, postan top potencial. Če si kraljica ali pa kralj, postan to potencijal. Učeni sem šel do svojega zdravnika, njegova injekcija včasih me mal pika in zaradi tega upam, da dobim aplavz, ker sem hotel nekdaj dobit aplavz. Jo, jaz tukaj, to je moja naloga, da tukaj nimam zdaj kulturnega dialoga. Tukaj pa je res ena špica, najjače mesto je Nova Gorica. To je nenavadna izbira kraja, ampak je cool v to, kar ti dogaja. Pa sem se, zdajle nekaj me muči, ej, Peter, daj, please, kupi mi Gucci. Poglej, to so pa taki neumni stavki, ampak v državi so pa tudi glupi davki. Tukaj jaz sem taka psička, da me ti včasih kličeš Beverička. Če si kraljica ali kralj, postan to potencijal, če si kraljica ali pa kralj, postan to potencijal, če si kraljica ali pa kralj, ej, postan, če si kraljica ali pa kralj, postan. Jo! Jo! Bra! To sta bila Rok Bohinc, Peter Frankl, na glasbi Rok Zalokar.
tem pa smo prišli tudi že do konca glasovanja. Jaz upam, da ste imeli čas, da ste oddali svoj glas. Ste? A imate vsak svojo favoritko, svojega favorita? Ja, ste odločni, odlično. Super. Zdaj pa medtem, ko se glasovi še preštevajo in kmalo bomo izvedeli, kdo je 13. MChem top potencial leta. Jaz sem se vprašal, zakaj 13., če je 12. generacija, zato ker sta bila eno leto dve izenačeni, pa sta bili obi prvi. Tako da, zato 13. Mi pa si pogledamo en filmček in sicer ta platforma MChem Young živi vsako leto, raste naprej in zato so zaslužni MChem Heroes, podporniki programa. Torej, še enkrat iskrena hvala MChem Heroes. Zdaj pa na oder vabim tudi Tonjo Avsenik, vodjo platforme MChem Young. Ja, dobro večer. Tako kot tale mozaik super finalistov, Aljaš, Marko, Tjaša, Diana, Matej, je tudi vsak od nas en mozaik. Sestavljajo nas izkušnje, spomini, doživetja, predvsem pa ljudje, ki nas obkrožajo. In tudi MChem Young je ena taka izkušnja, ki spremeni posameznika, družbo, pa tudi MChem. In vsaka generacija pove, govori zgodbo, duh časa, nas nečesa nauči. Včasih nas preseneti, navdihne, presune, da nam nekaj novega. 12. generacija nam je povedala, da je MChem Young odprt prostor, kjer se lahko ne strinjaš in kjer lahko razmišljaš drugače. In naj bo malo klišejsko, ampak bogatstvo je res v tem, da ne gledamo vsi v isto smer in da leče naših očal niso iste barve. Tako da naj bo odprta družba pa odprta platforma Young nov standard. Pa hvala vsem, ker ste MChem Young. Hvala, Tonja. Jaz ostanem kar gor, ne? Na oder povabiva še gospod Ajša Vodnik. Hvala lepa. In sicer... Radi bi na oder povabili vseh 10 finalistov 12. generacije, da jim pozdelimo zaslužene plakete. Tako da, mogoče se vidve lahko postavita sem, pa bom jaz šel sem in jih bom kar poklical po imenu, tako da kar počasi. Gašper Camloh, BTC. Marko Mavčec, Escape Box. Matej Durakovič, IBM Slovenija. Diana Brte, Instrumentation Technologies. Luka Rebek, Lek. Aplavz lahko traja. Žan Pajek Ambrašič, Loftware, Nice Label. Peter Golob, odvetniška družba, Rojs, Pelhan, Prelesnik in partneri. Tjaša Tomšič, P Divizija. Aljaš Dobnikar, Plum Design. In pa Anja Boškovič, skupina Triglav.
Anja, vas pa bi prosil, da kar... Anja, če lahko še malo ostanete na odru. Namreč vsaka generacija izglasuje nekoga, ki bo prevzel vlogo povezovalca za naslednje leto. Povezovalca celotne generacije in Anja, tvoja generacija je izbrala tebe, vas. Tako da čestitke. Čestitam. Tamle pa še. Odlično. Zdaj pa, ja, super finaliste moramo v bistvu kar povabiti nazaj na oder, ne? Ker zdaj je prišel čas, da opravimo razglasitev. Ja, zdaj, ker se glasovi še preštevajo, bi jaz mogoče prosil sem za mikrofon, tamle je pri kipcu, pa mogoče kar Diano najprej, kaj ti je bil največji izziv danes, ko si bila tukaj na odru? Zanimivo vprašanje, sigurno improvizacija in prevajanje iz islandskega jezika, pač se nisem nikoli učila, tako da... Mislim, sem bila kar dobro. Ja, jaz tudi mislim, da si bila odlična. Ne, super mi je bilo. Sem bila navdušena, sem prišla sem, da se zabavam in se ful zabavam, tako da sem zelo srečna, da sem tukaj. Super, hvala. Naprej, koga od Petra Roka bi najraje zaposlil, če bi imel možnost? Oba. Oba? Ful dobro se dopolnjujeta, tako da. Tudi tebe. Imate potencial, da bi vi trije kaj skupaj naredili? Mogoče bi pa lahko kaj skupaj delali. Ok, bomo razmislili, hvala lepa. Tjaša, kaj je bil zate največji izziv tukaj na odru? Ti si v bistvu igrala v prizoru. Spremen. Spremen? Ja. Ker nikoli nisem vedela, jaz ali kdo drug. Ja, pač, improvizacija je itak vedno izziv, ne? Drugač pa... Največji izziv je mogoče, kaj gledaš druge filmčke, pa kaj gledaš druge, pa so vsi pač tako dobri, da si rečeš, a jaz tudi tako zgledam, ali ne, a ne? Pač ta vedno primerjava. Super, hvala. Ti si bil pa v bistvu prvi, ne, na odru pred vsemi. Mogoče si lahko bil sicer v sedečem položaju, ampak ravno tako zahtevna naloga. Kako je šlo to? Se mi zdi, da naloga je bila definitivno zanimiva. Težko sem krotil hkrati svoje zanimanje in radovednost, kaj nas bo doletel, ampak se mi zdi, da ste super vodili nas skozi to izkušnjo in da je super izpadali. Ampak vse življenje je tako, a ne? Tudi v službi verjetno moraš najdati v trenutku rešitve. Ni treba vedno planirati oziroma ni časa. Hvala Bogu, v službi ni treba voditi jedrske elektrarne. Tako da. Super, hvala lepa. Pa še s tvoje strani, kakšna je bila izkušnja, kako si se počutil? Super, v bistvu jaz sem pa se bolj prej sekiral, kaj bo, tako da dejansko nas zelo lepo vodili skozi, tako da sem vam hvaležen, ker sem se vnaprej prej bolj sekiral, kot sem se pol na odru. Improvizacija je res stvar, na katero se ne moreš ne pripraviti. Ne moreš se pripraviti, drži. Kje ti vlečeš smernice s svojim poklicom tukaj? Tudi z improvizacijo v bistvu, pač... Probam se držati, kot sem rekel na koncu videa, you're never too important tonight to be nice to people, tega se probam držati v vsakodnevnem življenju in iz tega izhajam. Ok, hvala lepa. Hvala. Super. Zdaj pa mene zanima, kaj pravi naša komisija. A imamo že rezultate, jih nimamo, namreč dogajajo se telefonski pogovori, povezava z New Yorkom in skratka cel ta trikotnik, informacije letijo in rezultatov namreč zdaj še nimamo. A ne? Tako da... moramo še malo počakati. Zdaj pa predlagam, kaj predlagate vi? Improviziram. V bistvu je bilo že vse, zdaj je to improvizirano in ni bilo v scenariju, tako da bom dal scenarij kar dol, pa... Ja, lahko. Lahko, ja. V redu. Pa jaz tudi predlagam, da se kar izvolite. Ker ne vem, koliko časa bo to trajalo zdaj. A bo 10 sekund ali bo dol. Tako da izvolite se vse nazaj, pa vas... Pokličemo. Jaz pokličem Petra pa Juša na odr. Juša. Njemu je roke me. Ja, je nač, nekaj moramo zdaj narediti za neznano količino časa. Ene lutke. Se pravi... A bi radi nas še gledali ali imate dost? Ja, ja. Okay. Okay, hvala. Super.
Se pravi, ena možnost so recimo kakšne lutke, kakšen šizorandi, neki, da še njih malo bolj vključimo. Mogoče lahko eno tako sproščeno, a bi mogoče kdo šel z nami na zmenek? Tle imamo en zelo lep dizajnerski stol, a ste preverili, če je varno sedeti? Ne. Ja? Ja, v redu. Ok. Kdorkoli mogoče še nima veliko odrskih izkušenj, jaz bi koga, ki še ni bil na odru z nami, povabil, drugače bomo kar mi izbrali. A ne, tudi to včasih počnemo. Mogoče kar tle v prvi vrsti, kakšna gospodična bi šli. Se ne gremo za res na zmenek, sam tako. Prav, mene skrbi, ker je res prestrašen pogled je zdaj. Ja, ok, odlično, dajmo en aplauz. Ta stol je stabilen, najboljš, da se primete. Ja, jaz mislim, da bo najboljš tako. Super. Pa en mikrofon. Peter, zdravo. Mikrofon bo pa po mojem. Ja. En drug. Ne, v redu, super, odlično. Stabilizacija zgodne. Okay, po mojem morate biti obi nogi na tleh. Ja. V redu bo. Ok, dobro, super. Okay. Živjo, jaz sem Vid. Živjo, jaz sem pa Urška. Urška, super. Uh-huh. Živjo, a se lahko tikamo najprej to? Dejmo se tikamo. Lahko, ok, dobro. Super. Urška bo šla na en tak date z enim kandidatom in mi bomo igrali tri različne kandidate. V bistvu bomo... A bomo igrali enega kandidata s tremi različni osebnostmi? Dejmo. Dejmo to raj okay, narediti. Okay. Se pravi, mi smo ena oseba, trojedina oseba, če vam je to kje znano z kakšne druge situacije, ampak mi smo ena oseba, ampak imamo zelo različna čustva. A ste bili že kdaj, ste šli na zmenek ali pa na pijačo z nekom? Se je že zgodili, ja. Se je že okay. zgodili, super. Ko pogledate Petra, kakšno lastnost bi njemu dal? Lahko je neka osebna lastnost, lahko je neko čustvo, lahko je neka hiba, kaj bi mu dal? Lahko mu date nek specifičen poklic? Sramežljiv je, in serijski moril. Sramežljiv si, Peter. Ja. Zelo sramežljiv. Ja. Prav? Okay. Ko pogledate Roka, kavboj, jaz sem slišal kavboj. Jaz sem slišal bodybuilder. Bodybuilder. Bodybuilder, sam ja, to je to. Mislim, okay. da je bilo prvič, ko mi je nekdo rekel, kaj bo okay, super. Zdaj pa še, ko pogledate Vida, kaj bi pa Vidu da za eno lastnost, poklič, čustvo? Ti, on je, jaz. On je, kaj je? Tih, aha, tih, imamo že sramežljivega. Ja, ja, bo mora biti neki, se pravi, imamo sramežljivega, imamo bodybuilderja. On je pa zelo zgovoren ali pa poduhovljen. Dajmo reči, da... Bom kar oboje. Oboje. Zelo zgovoren in poduhovljen. Okay, ja. V redu. Hvala. Za to priložnost si bomo mogoče sposodili... Bodybuilder. Dajmo v bistvu kar ta stol. Dajmo en stol. Dej. Se pravi, Urška, kam bi šla pa ti, če bi šla lahko nekam na zmenk, kam bi šla na zmenk? Pa po možnosti, da se sedi. Da se seli? Da se sedi. A da se sedi. Jaz bi šla na zmenek... jaz bi šla na zmenek na morje. Na morje. Okay. Ja. Smo nekje na morju. Na morju imamo bodybuilderja, imamo mene, ki sem zelo veliko govorim in sem poduhovljen in imamo... In sramežljivega. Človeka. Sramežljivega človeka. Okay. Jaz se pa že vnaprej upravičujem zase. Kaj je pa moja vloga tle? Smo pa vsi ena oseba, a ne? Ja, se pravi, Urška, ti se pa obnašaš tako, kot bi se obnašala na zmenku z enim nenavadnim človekom. Ok. Ok, v redu. Aj sem mislil, da si že šel. Veš, ko je meni dober, klele, na teh plažah, ne? Da sem vas tajt lahko zgori brez, pa da me vsi tako čist normalno gledajo, kakor da je pač tako, ne, wow, ok, v redu je, ta 8-pack je čist normalen na človeku. A si že slišal, da je to zgodbo v Narcisu, pa... Ne, jaz Narcisa sam dajem na zmenku. Sam dom sem pozabil. Živjo? Kjero zgodba? Kakšen je pa kaj odnos s tvojo mamo? Moja mama je prečistila mojo energijo do te mere, da sva postala eno. In ko sem jaz na zmenku, je moja mama vedno nekje z mano. Ni pokojna, da se ne bova narobe razumela. Okay. Samo ona čuti to, kar jaz čutim in ona spremlja. A boš to lahko sprejela v najinem odnosu? A lahko ugibam, zakaj si samski? Samski sem zato, ker veliko žensk je pristopalo do mene, ampak sem zelo izbirčen. Aha.
bilo ful težko pridejo do mene, ko imam tako močno joško. In koliko stane dan danes mesečna karta za fitness? Ma nimam pojma, jaz tam delam. Aha, okej. Okay. Ja. A že dolg? Ja, v bistvu imam te dve palčki, no, če jih lahko drživa. Hvala. Pa če jih potegne skupaj, ko zamiživa, to pomeni, da sva si usojena. Ker jaz bolj verjamem v usodo, kot v karkoli. Pa v dobre vile. Okej. Okay. Zdaj imam jaz dve palčki. Tako da to je usoda. Joj, uprosti, ker sem tak. Ja, lej, včasih, a veš, včasih steroidi pridejo malo kasnej. In kar bi jaz rad od tebe je, da če vidiš klele eno žilo, ki začne utripat, nujno pokliče rešilca, ko včas malo eksplodira. Poba, a veš, Ok, super, hvala lepa. Kar prito, pa gor, okay. Urška. Marija. Samo... To je to? Ja, to je to. Samo tako čisto neformalno vprašanje, koga bi izbrala. Da srmežljivga. Da srmežljivga, ja. To je se še da oblikovati, ja. Lično. Hvala lepa. Dajmo en aplauz za Urško, ki ni pričakovala, da bo danes morala na oder. A lahko še stol? Ja. Ja. Hvala. Mi pa smo že pripravljeni, da gremo naprej, pa je, da so prišli rezultati, tako da najprej lepo vabim Tonjo in Ajšo, da se mi pridružite na odru in pa vseh pet super finalistov. Okay. Takole imamo dovolj prostora, odlično. Bo šlo? Ja, super. Torej, najprej poglejmo, kako so se ocenili med seboj, torej znotraj generacije. To se bo izpisalo, bo Tonja? Ja, mislim, da bi se mogel. Po scenariju je tako, da se izpiše. A, super, odlično. Sam mislim, moramo še malo... Sam zdaj mi stojimo pred ekranom, zato je bilo to moje vprašanje. Super. Ampak smo prilagodljivi in iznajdljivi. Torej, po medsebojni oceni je Aljaž dobil oceno 1, Diana oceno 3, Matej oceno 3, Tjaša oceno 5 in Marko oceno 2. To je torej... ocena znotraj 12. generacije. Zdaj pa bi na oder povabil gospoda Mateja Potokarja, da poda oceno strokovne žirije. En aplavz. Najprej v imenu komisije lahko govorim v imenu vseh iskrene čestitke za današnji nastop. In za vso tole vašo kreativnost, ki ste jo vsaj danes pokazali. Zdaj pa... mi smo se zelo zabavali do trenutka, ko smo mogli ocene dati. Potem bi pa največ, ker vsi zbežali, ker je to zelo težko, no? Ker ste res, jaz mislim, da po vseh zmagovalcih, vseh preteklih generacij in pri vas, jaz se nad za Slovenijo ne bojim več za prihodnost, tako da res vse čestitke. Ampak, odlično peto mesto, Tjaša Tomšič. Četrtega mesta nimamo, smo bili kreativni tako kot vi, tako da imamo dve tretji mesti. In sicer Diana Brte. In Aljaž Dobnika. Odlično drugo mesto, Matej Dorakovič. In posebne čestitke za prvo mesto, Marko Mavčec.
Najlepša hvala, gospod Potokar. Zdaj vidimo, rezultati se že seštevajo, imamo tudi že neko razporeditev, ampak na koncu bo zadeve odločilo občinstvo, torej vi, cenjene gledalke, cenjeni gledalci. In zato na oder vabim še dve osebi, lansko zmagovalko Nino Klemenčič. In pa še gospod Mašo Madon iz Centra poslovne odličnosti Ekonomske fakultete Univerze v Ljubljani. Super, zdaj pa napetost kar narašča in kdo bo podal rezultate občinstva? Ja, jaz vem, kdo je zmagal, ne? Aha, tako da, okay, režijo bi pa prosila, tiste točke prej so nas malo zavajale, a ne? Če se ne motim. Ok, če imamo zdaj ta prave točke, jih dajmo gor in pol, jaz bom sam imeni povedala, kdo je zmagal. Okay, imen, ime. Super. A bo najprej točke? Aha, okay. Še? To pomeni, da bo po točkah MČM top potencial leta 2022. MČM top potencial leta 2022 sta Aljaž Dobnikar in Matej Duraković. Bravo! To je zelo težko. Hvala lepa. Jaz bi v bistvu oba vaju prosil za en kratek nagovor. Ja, ta zadeva je zelo težka, tako da moramo biti previdni, kot vidite. Kako se počutite? Presenečen, navdušen, definitivno vesel, da so oba da tukaj skupaj gor, zato ker se mi zdi, da vsi smo bili čudoviti, kdorkoli bi tukaj stal, definitivno bi si to zaslužil, vsi si zaslužimo. Zdaj pa da vidimo, kaj življenje prinese. Hvala lepa. Se strinjam, Aljaž, super si povedal. Jaz bi rad dodal, da je res ta tekmovalni del, zadnji del, ki je na koncu tekmovanja, ampak po drugi strani ni, ne? Ker se mi zdi, da toliko ogromno ljudi, ki smo spoznali skozi cel ta program, toliko ogromno liderjev, edinstvena priložnost, ki se nam je ponudila, jaz sem za to najbolj hvaležen. In res upam in si želim, da ne samo mi, ampak dejansko vsi v tej generaciji, da bomo ostali še naprej tako povezani in da bomo so ustvarjali uspešne zgodbe z MČM-om naprej. Hvala. Super, hvala lepa. Torej, kot sem omenil, torej, poleg tega, da se boste pridružila vsem zmagovalcem preteklih generacij, pa vama iz Centra poslovne odličnosti Ekonomske fakultete Univerze v Ljubljani podelujejo tudi udeležbo na Young Leaders Academy, tako da čestitke, nagrado pa vam podaja Maša Madon, vodja poslovnega razvoja. Torej, dobili smo dva zmagovalca 12. generacije, torej 13. in 14. zmagovalec. Najlepše hvala vsem, ki ste tukaj. Hvala tistim, ki nas spremljate preko spleta in ste tukaj samo virtualno. Tistim, ki pa ste tukaj le osebno in v mesu in krvi, ali kako se reče, pa vas lepo vabim, da še ostanete, zadeve ni konec, sledi pogostitev, burgeri, pijača, tako da zabava se obeta. Vabljeni na after party. Hvala lepa za vašo pozornost, lep večer še naprej in adio.